sklicevanja na neke izvorne vrednostne koncepte. No, nisem se razumela, ne? Ja, se mora. Jaz sem povedal, kakšen je vpliv Smitha na Ricarda Marksa in kakšen je vpliv potem Marks na družbene revolucije, to sploh povedal. In če je bil Smith pomemben, ker je na te osnovi zdaj Ricarda Marks gradila, ne? To se bodo povedal, da so bi potem na te osnovi pomemben, okay, to se pa absolutno strinjamo. To se pa strinjamo, ja. Jaz sem to bolj razumel v kontekstu pravzaprav razlage Smitha na revolucionarnih časov. Ja. To sem je danes tudi razlagal v državnem svetu, da ravno revolucijo. To bo zeleno javno finančno reformo spravo. Raj z nami, Vodku, kakaj hodeš. Vsem ne bo. Vse sem bil v državnem svetu. Aha. To je bolj miroljubno ještje. Vse nikak. Izvolite, morda še kakšno mnenje, kar pa je. No, čeprav bo potem to še Polona enkrat povedala, kljub tomu se jaz tudi čutim dolžnega, da izrazim moje zadovoljstvo, da ste tukaj, kako pomembni slovenski intelektualci. Tudi hvala za tisto pripombo, za tisto personifikacijo podjetnika z nekaj stresa. Moja slabo je, moram priznati, ampak ok, se pa ne poslišal. Tudi hvala za zadnjič na srečanju društva Manager, ko ste na koncu tudi lepo citirali tisto krilatico, ki sem jaz par dni prej nekaj izjavil, hipec nadiha, potem pa brez odiha. To še posebej izpostavljam zato, ker je gospod Gradišnik tukaj iz ene druge zgodbe, tak je lahko to priladico, avto je ravno njegov brat, je pa res, da je to nastalo po naročilu Rika v pač v nekem drugem kontekstu, pa bom ga mogoče ne drugač povedala tudi pa. Ta dvojnost Smitha, všeč mi je ta stavek, ki ste ga omenili, da je Adam Smith postal filozof nevede. Ekonomist nevede. Jaz mislim, da vsi, ki presežajo svoj poklic, vsi najboljši v svojih poklicih, so v bistvu filozofi. In zato, profesor Kovač, to bi tudi vi meni, na naših fakulteti vedno vladno še, če vas nisem za ekonomista, ampak za filozofa. In... Bom skozi se rad. Ampak jaz sem imel vedno, jaz sem imel do predkratkim te države. Pa vam bom en citat zdaj povedal, ki me je potem prebudil. Si bom napisal. Mislim, da je vreden. To je pa izjavo zelo ugleden poslovnež, ki je sicer Warren Buffett. In on je rekel, I am not a businessman, I am an artist. Ampak jaz bi to kar te načel dal, I am a filozof. In od takrat se jaz začne ne bojim povedati, da smo v bistvu pač tisti, ki presežajo to, smo filozofi. In jaz se trudim, da bi bil filozof. Zdaj ga berem velik teh zgodb o kojih filozofe, znači, če bi ti to povedala, ker pa da če bi se trudila. Pravijo, da filozofija je, se veš, ljubezen do modrosti. Človek pa ljubi tisto, če se nima. Vsem to in search of excellence je najboljših majorski knjig na to, ki vidi se, gre za to in search of wisdom. No, tako. Izvolite. Če sem čem odgovorni in če je čem ta odgovornost, te debate konkretno, da je lahko spremljeno kot posadno zniči, pa je potem lahko spremljeno naprej. Jaz sem, ali bo to vprašanje za dr. Prica ali za kolega Travne, s tem sem nažal, da se pripravim za pomoč imena, pa da bo Kovača, pač da bo na kratko govora, ne vem. Hvala lepa.
No, jaz sem bil izredno nagovorjen, ampak moram reči, da nisem čisto dobro razumel vprašanja, ali ste me vprašali, ali ste nas vprašali, pravzaprav, ali imamo kakšno jasno sporočilo, oziroma ali iz tega, kar smo rekli, sledi kakšna posledica, ki bi bila pravilo ravnanja za prihodnje. A je to vprašanje bilo, ali sem popolnoma napačno razumel? Tako, mi prevzamemo nekaj od tega in nekaj iz tega razumemo v poskusu. Praksa in odgovornosti za naprej, za odnose, ki bomo naprej razvijali v poslovnem svetu, v osebnem svetu, v tem, razumem. Ne v smislu neke čudovite rešitve, ki jo seveda nekaj ne posvetujem, ampak tako. Vsem je naša odgovornost, če se srečamo in se o tem pogovarjamo. Mislim, da to branj, da Smith sam in tudi naša debata v Smithu ne daje neke jasnega in enoznačnega in zavezujočega za vse nas in širokega odgovora na kakšno tako vprašanje, da bi ga morali preprosto slediti. Ne? Pač pa je branje Smitha priložnost za tistega, ki to knjigo vzame v roke, da premišlja gotovo ne samo o 18. stoletju, ko je knjiga nastala, ampak seveda skozi Smitha tudi sodobnost. Ne? Mislim, da smo ponudili zlasti tu na moji levici, se ponudili razlogi, da Smitha razumemo drugače, kot ga morda stereotipno in ortodoksno, srednješolsko lahko razumemo, češ kot filozofa prostega trga. Mislim, da smo izrekli to, da je tudi na nek način in bil dovzeten za to, da država intervenira v ekonomsko sfero. Mislim pa, da mogoče, no, če izkoristim to priložnost, ko sem pravzaprav vam odgovor že na nek način podal, da mogoče bi kazalo to, vsaj v svojem imenu, no, dopolniti to sliko, odmik, to tendenco odmika Smitha od laissez-faire ideologije, tako da mogoče vendarle vsaj v osnovi zamejimo to gibanje proč od laissez-faire na drugi strani in ugotovimo, da vendarle kljub njegovi razumevanju ekonomije kot dela moralne filozofije ni prišel do tega, da bi recimo vzpostavil pojme, kot so socialna pravičnost, socialna država in država blaginje ali pojme, ki obvladujejo torej drugo polovico 20. stoletja in na nek način tudi našo sodobnost. Skratka, v tem smislu iskanja rešitev kakšnih konceptov v tej smeri vendarle pri Smithu ne bomo našli. Ne? Našli bomo morda nekaj napotkov, kako naj država to naredi. Apel, ja, moralne apele bomo našli, ampak veste, moralne apele, kjer ekonomija ni, pravzaprav, kjer so nekako pripeti na to ekonomsko analizo, ki jo sam Smith daje in ki niso njen del, ne, pravzaprav. Tako kot bom sam lahko ugotovil pri Locku, lahko najdemo, prav z njim se zdaj ukvarjam, lahko najdemo stavke, ki pravijo tole. Bogataš, ki ima veliko denarja, je dolžan v resnici reševati življenja tistih, ki bi brez njegove pomoči umrli zaradi pomankanja osnovnih sredstev. Vendar iz tega stavka pri Locku v resnici nič ne sledi. Ne? Ne sledi sistemska rešitev, ki bi to moralen apel, izrečen vsakemu posamezniku, ugradila v družbene institucije. In danes pravzaprav ne, govorimo v resnici v tej smeri, v smeri izgrajevanja družbenih institucij, in seveda 200 leti zgodovine so v resnici kar dolg korak, dolg časovno obdobje, ko so vse te institucije izgrajevale in ugrajevale v resnici te moralne standarde, o katerih so ti prvi avtori govorili. Pa končajmo, pa morda še en odgovor vam.
končajmo z vedno aktualnim, dobrim, starim Brechtovim geslom. Knjiga je orožje, vzemimo jo v roke. Hvala za pozornost in pozdravljeni.